danas so se dobilo na ta kemp, dvodnevni, kjer se mladi igralci dokazujejo za upis v, na college v Ameriki. Zdi se mi to ena dobra stvar za naše mlade igralce in upam, da je čim večjim igralcem uspe iti v Ameriko na študij. Puši ga! Tako je! Ja, jaz sem navdušen nad tem, kar delate, zato ker igralcem res omogočate, da spoznajo to ameriško izkušnjo iz prve roke in poveste, o čem se gre. Jaz sem tudi vesel, da ste me povabili zraven, da lahko delim svoje znanje in to je to. Pa evo, kemp je bila dobra izkušnja. Dost smo se prepodil, veliko smo naredil. Pa ja, lepa odskočna deska za naprej. Organizacija. Super, tekme, zelo težko tekme. To je to. Lej, že spet, ne? Imamo en pa. Monala, noter, noter, čitaj. Ok, dobro. Če ne gre. Bila je ful fajn izkušnja. Pač fajn, da se nas je le nekaj pun zbralo, pa da smo igrali tri fajne tekme. Pač ena malo lažja, dve malo bolj močne, pa mislim, da je bilo dovolj možnosti za dokazovanje. Spadi, spadi! Pero 3. Še 17 za nami. Rad bi se zahvalil vsem prostovoljcem, trenerjem, igralcem za udeležbo. Jaz mislim, da je kamp uspel še bolj kot lani. Tako da hvala vsem še enkrat.